V društvu Raum Au Slovengradec so se lotili že tretje edicije uspešnega projekta Art Go City, kjer predstavljajo spravo med umetnostjo in potrošništvom. Tokrat so v spredju provokativna dela italijanske umetnice Ivane Spinelli, ki so na ogled v prostorih društva in v mestnem jedru Slovengradca. V tretje gre za dinamično, zelo refleksivno avtorico. Njena umetniška produkcija raste iz doslednih raziskav, katere upravlja s kritičnim umom in človeško občutljivostjo, z mojsterskim znanjem in konceptualno ironijo. V Raum Au torej ponovno uresničujejo svojo željo po stimulaciji kritičnega razmišljanja v sodobni družbi. Kar pomeni, da pravzaprav pripeljemo umetnost občinstvu, v našem konkretnem primeru torej v izložbena okna in ne kot je navada, torej v obratnem primeru, da mora občinstvo priti v muzeje oziroma galerije. Kot ste že sami dejali, torej Art Go City se v letošnjem letu uresničuje že v svoji tretji ediciji. V prvem letu smo gostili Žan Toša iz Združenih držav Amerike, potem leto kasneje Konstantina Červa, italijanskega umetnika, no letos pa gostimo mlado, nadobudno italijansko umetnico, živečo v Berlinu, Ivano Spinelli. Ob razstavi je šel tudi časopis, ki je dvojezičen, napisan v slovenščini in v nemškem jeziku, ravno zaradi čezmejne navezave s sorodnimi institucijami v tujini. Ivana Spinelli kaže v svojih ciklih Global Sisters graciozno žensko telo, ki popolnoma ustreza telesnemu indeksu, ki ga narekuje modna industrija. S peresom in črnilom na kartonu pusti umetnica, da se posamezno v parih in skupinah predstavljajo ponosne ženske. V teh risbah in slikah se zapeljive figure držijo za roke, skrivajo se za plinskimi maskami in kapucami, okrog golih teles opasane le samomorilskimi pasovi in z ročnimi bombami. Iščemo nekaj sodobno temo, ki smo najdeli skozi Ivano, ki pol praktično jaz sem opazil nekaj katalog, ki prijatelji v Nemčiji so delali in sem opazil ta serija, ki pravzaprav delno kažemo v mestnem jedru z reprodukcijami in tukaj, ki danes smo in bomo otvorili Art Go City, kažemo originalov iz te serije. In te deli gre za temo stereotip, stereotipizacija našega življenja in okrog tega, zakaj se v sodobni družbi vedno manj vprašamo, na kakih vzorci bivamo, kakve podobe odločajo naše življenje. Ne, da bi nekaj narobe za stereotipi, mogoče je to pomembno še povedati, samo somljivo rata, ko se ne vprašamo, zakaj sploh jih spoštujemo in se obnašamo dosledno do njih. Ivana pri tem uporablja zanimivo metodo, ki izhaja prav iz marketinga. Govora je o blagovnih znamkah, o tako imenovanih ponavljajočih se podobah, ki v gledalcu vzbudijo določene asociacije, ki potem pospešijo potrošništvo. Da se izognemo nesporazumu. Ivana Spinelli ne oglašuje ničesar, ampak predeluje. Žensko telo je družba, ki je postala meso. Element kapuca pa je postala del vsesplošno uporabljenega vizualnega jezika, od oglaševalcev do ilustratorjev ali umetnikov. Nasili do razmišljek o naših lastnih mešanih čustvih, ki se pojavijo, ko pogledamo ene od njenih sisters. In te razmišljeki pripeljajo do zanimive ugotovitve okrog tiste stereotipe in vsak za sebe pravzaprav pol razvija ta končni razmišljek, ampak impuls prispevamo in po mojem, mislim, to se bo zdaj še pokazalo ali ne, ampak je ena razstava, ki se zelo dobro sooča tudi z potrošništvom okolje, za naše mesto, tudi za vlogo mesto miru, ker tudi, če ne zdi nam mogoče na prvo žogo zelo en akut tematika, tista stereotipizacija, konc odloči to, od čem se nikoli vprašamo, zakaj. Poanta projekta ostaja približati umetnost občinstvu na mesto občinstvo umetnosti. Morda le še vabilo ob koncu, torej razstava je odprta vse tja do konca avgusta in se jo seveda lahko ogledate tako v prostorih našega društva, torej v postaji, kot seveda tudi v samem mestnem jedru Slovengradca.